redno v oddaji uživamo v tekmi dveh ekip, ampak pot do studijskega dela tekmovanja ni lahka. Sam se neizmerno rad družim z vsemi, ki se prijavite. Letos vas je bilo skoraj 800 iz 142 šol. To je nora številka, ki dokazuje, da male sive celice niso samo oddaja, ampak gibanje, ki je preraslo zgolj studijski del. Hvala vsem, ki ustvarjate našo oddajo. Zdaj ekipe čaka pisni del. To je začetek naših predtekmovanj. Pišejo v skupinah in si med seboj lahko pomagajo. Ne bom jih motil. Letos je na predtekmovanjih tekmovalo 777 ekip. Učenci navijajo, prava euforija na šoli, plakati, simboli, ploskajo. Meni se zdi to nekaj izjemnega. Predizbori so potekali na osnovnih šolah v 8 regijah po Sloveniji. Vse teste smo skrbno pregledali in vsakič poiskali 8 najboljših ekip, ki so se pomerile v spopadu v živo. Ko smo dobili 4 zmagovalne ekipe tistega dne, ki so zdaj z nami v studiu. Vedite, pred tekmovanja za male sive celice niso hec. Razen ko so. To so?